Gledate oddajo Klepet ob kavi. Ste še kdaj naleteli na novico ali situacijo, na katero ste rekli, ja, pa to je čudež, da je šlo v bistvu za tako zdravo, razumsko, nerazložljivo ozdravitev ali pa kak drug tak nepojasnen dogodek, ki se po vsej logiki ja sploh ne bi mogel zgoditi. V zvezi s tem ima veliko opraviti tudi astralni svet, kjer oživi vse, čemu namenjamo fokus. Če pri tem recimo vpletemo še naša čustva in vero, ljudje, ki verjamejo določeni čudež, lahko dejansko povzročijo njegovo manifestacijo v snovnem svetu. Tadej Pretnar, ki ga seveda vsi zelo dobro poznamo, je nekoč izjavil. Med snovnim in eteričnim svetom je astralni svet, ki je neposredno povezan s čustvenim svetom. Gradnik enega od teh nivojev astralnega sveta je čustvena energija ljudi. In v astralnem svetu živi torej vse, čemu namenjamo fokus in zraven upletamo torej še naša čustva. Če je te vere in čustev ter posledično tudi energije veliko, se zgodi čudež v snovnem svetu. Ja, je torej čudežna ozdravitev možna. Koliko imate pri tem opraviti molitev in vera? Obstajajo čudežne ozdravitve tudi v Sloveniji. O tem, ali molitev lahko zdravi, se tokrat pogovarjamo s dvema duhovnikoma, Janezom Avsenikom in pa Mirom Šlidarjem. Lepo pozdravljena oba dva. Janez, če začnemo kar z vami, ne? Vi ste torej duhovnik, prihajate iz Iga. Se vam zdi, lahko rečemo, da se čudeži dogajajo. Ste bili že priča kašnemu? Tako človek je telo, duša, duh in v tem smislu je molitev duha vpliva tudi na dušo in na telo in v tem smislu se čudeži dogajajo tistemu, ki ima to vero. A ne. Zdaj, jaz sem župnik na Igu, v zadnjem času smo doživeli prav ozdravitev enega dečka metoda Lipovška, ki je doživel je nesrečo, padl je v vodo in potem je v tem jašku vodnem je utonil. Po 20 minutah so ga potem pa oživljali, se trudili, ga odpeljali na intenzivnost, tukaj pa naprej, ko je to pa že potem v bolnišnici, že v bolnišnici in je bil priključen vse aparate in tako zdravniki so rekli, da je slabo klinično stanje, da ima poškodbo možganov in tako. Ampak družina je pa zelo povezana z ljudmi, ki molijo, z vero in potem so pa še iz župnije smo se vključili v molitev. Jaz sem predlagal, da molimo k škofu Volku. Smo vzeli to devetdnevnico, molitev, devetdnevnica k škofu Volku, ki smo jo natisnili na kurečku in potem se je začel molitev. Je živ, je zdrav. Tako in za nas je to taka čudežna ozdravitev, dokler se ne dokaže, rečemo, to je domnevni čudež na uslišanje, na priprošnjo škofa Volka. Ker Janez, recimo, a zdravniki, kaj so rekli? A je bilo to, no, to je nemogoče. Kako so oni, v bistvu, kaj še bila pa tista klinična slika, ne vem, ko so fantka pripeljali, so rekli, ne vem, ne kažemo dober in potem so bili tudi sami, recimo, presenečeni na tem hitrim okrevanjem. Kako je bilo s tem? Kako ste to doživljali vse skupaj? Tudi družina, recimo? Tako, najmer bi morali nekdo od družine, oni so bili prav tam vsak dan, ko so jim povedali z resnostjo, zelo kritična situacija. Potem prva ocena je bila skoraj, ali bi bilo sploh smiselno, da smo ga tako oživljali, a kako bo, a ne, ker je imel tako utečene možgane in vse to zaradi pomankanja kisika in vse to. Ampak potem je pa bilo kar, bom rekel, eksponentalno to ozdravljenje, ko se je začela prav ta devetdnevnica. Je šlo res, oče je prvi dan devetdnevnice naslepo odprl sveto pismo, kaj mi bo Bog spregovoril in je bilo rečeno, ja, osmi dan bo dan veselja. Jaz sem, ko to on povedal, sem se mislil, Bog vi, morda bo pa takrat otrok umrl, ker je bilo res kritično stanje, veste. Ampak mi smo začeli s to molitvijo in potem je vsak dan je bila izboljšava.
En dan je dihal, drug dan zdaj že se polulal, pokakal, zdaj že tako, že vsak dan boljše. Osmi dan je prišel otrok domov sam, peš, ne da bi ga zdaj pripeljala. Ne. Torej, prav, to je res, res se je zgodil čudež. Tako. Ne? In še poklopilo se je še to, ta osmi dan je bil tudi, je pa rojstni dan škofa Volka. Ne. To je, ne vem, zakaj so vse se to poklopilo. Res nekaj čirule čarule, lahko rečemo. Ne? Miro, zdaj me pa zanima, recimo, da se zgodi nek čudež. Ne? Kateri pogoji morajo biti recimo izpolnjeni? Je srčna želja dovolj? Molitev, vera? Kako vi gledate na to? Morda še naprej na to, kar ste prej vprašali, kako zdravniki. Je bil zdaj že upokojen zdravnik na eni taki veliki ustanovi v kliničnem centru, ker sem tudi bil dolga leta. 27 let, ne? Je rekel, zapisal nekje, da je Jezus Kristus primarij vseh primarijev. To pomeni, a ne, da je tukaj v zadju ni zdaj ena, ne vem kakšna energija in tako, da je tukaj Jezus Kristus, ki ozdravlja, ki da tudi odprtost zdravnikom, da pristopijo, da tudi v tej situaciji vidijo ta pravo in da seveda tudi tudi včasih čudežno poseže Bog v to, da kot ta metod, da je ozdravil. Kaj pa recimo mi, ki smo, jaz recimo nisem verna, ne? Torej, jaz recimo, da ne da ne verjamem, da Bog obstaja, ampak se s tem niti ne ukvarjam. Evo, Janez me že zdaj gleda, sem ljub, ampak vse, ne? Kako pa lahko jaz recimo, ne vem, prisostvujem oziroma pomagam ali pa mogoče naredim nekaj v smeri, da se bo zgodil čudež. Je torej srčna želja dovolj ali je potrebno verjeti v nekaj? Ja, tisti, ki smo verni, molimo za zdravje. Molite. In tukaj se je molilo, kot je omenil Janez. Se je veliko molilo. In Jezus je zdravnik, ki je ozdravljal, ga poznamo iz Evangelijev, svetega pisma, ki je ozdravljal. Ni vse ozdravil, pa jih je veliko ozdravil. Pa ni vse ozdravil. In tudi danes na našo molitev ne ozdravijo vsi. Niso vsi tak primer, kot ga je navedel, ga občuduje cela Slovenija. Ne? Zakaj pa ni temu tako? Recimo, jaz mislim, da duhovniki ste definitivno osebe, ki vas ljudje največkrat sprašujejo, zakaj se najslabše stvari dogajajo najboljšim, najbolj srčnim, najbolj poštenim in najbolj dobrim ljudem. Janez. Bog ve. In tudi vi, ki ste se zanimali, kako bi molili ali tako, ste že kdaj iskali parkirišče, pa ga niste najdeli. Vedno ga najdem. Vedno ga najdete. Pozitivne afirmacije. Tako, ampak poznam ljudi, ki so se mi deklarirali, da niso verni, ko sem bil župnik v Kranjski Gori in so mi rekli, jaz moram si zamisliti parkirišče, bom ga dobil, eno uro imam vožnje do Ljubljane, in bom dobil parkirišče. Ne? To je ta neka torej vera, ki jo imamo v sebi, ne? Ta neveren človek je meni rekel, se splača molita. Ne? Ok, super. Gremo si še pogledati, kaj Marija Ana pravi torej v nasplošno manifestaciji. Ker smo katoliška dežela za spoštovanje teh božjih zapovedi, tako imenovanih, ki zelo lepo specifizirajo, sicer tista krajša verzija je bolj tako ne kradi, ne laži, ne želi, ne vem, tujega premoženja. Ampak, če pogledaš ta prvotni prevod biblijskih zapovedi, kjer je v eni izmed točk lepo zapisano, ko Bog opozarja, ne malikujte in tako naprej, in pravi, jaz sem ljubosumen Bog in prenašam krivdo očetov na sinove, na tretje in četrte. Gre namreč za zakon karme. In zdaj poglej, kako ljudje teh zakonov ne upoštevajo. Se mi zdi, da bolj hodijo v cerko, manj jih upoštevajo. Če bi ljudje upoštevali že Božje zapovedi in seveda tudi univerzalne zakone, ne bi bilo potrebno ne režimov, ne sodišč, ne represij, in verjetno tudi ne toliko zdravnikov. Tako, Miro, Marija Ana Kolman je torej povedala svoje, mene pa zdaj zanima torej v vaši praksi, a bi se strinjali s hipotezo, da ni neozdravljivih bolezni, da so samo neozdravljivi ljudje? Ja, to je pa zapleteno vprašanje in tudi težak odgovor.
dokler smo samo pozemeljski, gledamo na to kot ljudje. Mi dva sva duhovnika in se sklicujemo na to, kar tudi cerkev se približuje tem ljudem, ki so bolni. Imamo velik dar v cerkvi, to so zakramenti. Te posebej zakrament, ljudje se želijo v bolezni, da se spravijo tudi z Bogom in z ljudmi in s seboj, da tudi upravijo svetospoved. So mnogi, ki želijo iz dolgoletne prakse, vem, da so se mnogi pomirili in smo lahki, kot so rekli po spovedi, ne, kot golobček. Potem je zakrament bolniškega maziljenja. Je veliko teh, ki so prijeli ta zakrament, ki so potem sami rekli, smo se pozdravili. Wow. In čudež torej niso, se dogajajo v bistvu stvari, ki jih ne moramo razložiti, niso zdravo razumske dejansko. Pa ni čudež samo to, da nekdo shodi, da nekdo odpravi raka, ki ga je dolga leta nosil, ampak je čudež tudi to, da lažje nosi in živi s to boleznijo. To je velika resnica in to potrjujejo mnogi, ki so, ne bom rekel, sam prijeli zakramente, so tudi nevernike, s katerim sem se pogovarjal, ne, da kakršnokoli spremljanje teh ljudi jim je v pomoč to, da lažje nosijo. Ne. Tukaj smo potem povabljeni mnogi, ki smo ob njih. Ne. Mm-hmm. Niso samo zdravniki, so domači, so prijatelji. Tudi tukaj se je pokazalo velika množica ljudi, ki so za to molili. In so potem te ljudje lažje. In če še v okolju, kjer živi, ima tako vzdušje, je potem veliko lažje prinašati to. Mm-hmm. In to je čudež. Ne. Čudež ni samo to, kot sem omenil. Ne. In čudež je to, da jaz zdaj bolj polno živim. In čudež je tudi to, da vse ta dolga leta sem zmogel, a ne sam to lažet, pa dela čudeža, ampak bil obogaten s temi ljudmi, ki so mi toliko nudili, ko sem opazoval njihovo odprtost, njihovo sprejemanje. A ne. V zadnjih minutah življenja pogum, dejansko. Pogum. Ne? Tudi v zadnjih minutah, ja. Moram še to vprašati, preden grem na Janeza naprej. Miro, česa je recimo, kaj ljudje najbolj obžalujejo v tistih zadnjih trenutkih? Po vaših izkušnjah, recimo, imate jih ogromno, ne? Z eno besedo, ne, odnos. Odnos do sebe, kakšen sem bil, sem premal naredil, sem bil premal za res jest, ne, konkretno. Potem je mož, žena do drugega v domači družini, ali pa sploh tudi za skupnost, za to. Pa še bi lahko veliko. Super. Janez, meditacija. Ne? V naši oddaji recimo je zelo veliko ljudi, ki meditira, to so te skupinske meditacije, ki v bistvu ne bi res zelo vplivale torej na dogajanja okoli nas. Pa me zanima, a lahko meditacijo primerjamo pravzaprav recimo z molitvijo? Ne? Vse nek način je to podobno. Več ljudi je skupaj, torej molite k neki zadevi isti cilj, torej da se nekaj zgodi. Kakšno je vaše mnenje o tem? Tako, v krščanski molitvi je vedno odnos do Boga, ki je oseba. Meditacija je, bom rekel, to smo, vsi smo povezani v neki energiji, neki moči, točim z nas kristjane, pa je to odnos do Boga, ki je oseba, direktno. Hej, Bog, konkretno, kaj zdaj, kako bomo, imamo to težavo, dej, kako, kje smo, kaj smo, a ne, in v tem smislu je razlika, ne, da imamo osebnega Boga. Uh-huh. Miro, kaj pa bi se lahko strinjali s trditvijo, da je bolezen pravzaprav pride za to, da se mi duhovno prebudimo? Zelo, zelo potrdim, Aše. Mnogi, ki sem jih srečeval, ne, so po bolezni postali čisto drugačni, čisto spremenjeni. Uh-huh. Ne. Imam tukaj rožni venec, ki je spleten iz kamenčkov, ki so bili nabrani na poti na Kredrco, znanega Bogdana Žorža, in ob nekim praznovanju na Kredarici pri Maši so mi poklonili ta rožni venec, ki je resnično, ne, lahko rečem, taka pot na Kredarico, ta ljubezen, ki je to ustvarilo. Mnogi romajo v Lourdes, je tukaj podoba Lurdske matere Božje. Vse to pripomore, ne, za to, da lažje živimo, da se lažje sprejemamo. In da sprejemamo tudi svojo bolezen, pa tudi bolezen nekoga, ki ga spremljamo. Ok. Mi se vrnemo takoj po aktualnih klepetovih dogodkih.
Naučite se, kje se na vašem telesu nahajajo čudežni gumbki, akupresurne točke za instant razbremenitev 12. novembra. Začetni tečaj numerologije. To je znanje, ki ga morate usvojiti in potem postanete sam svoj numerolog. Zelo uporabno v vsakdanjem življenju. Tečaj bo potekal 28. in 29. novembra. Janez, še eno vprašanje. A lahko molitev reši recimo nas, ki smo ateisti? Kako vi gledate na to? Lahko jaz kar naenkrat začnem moliti Bogu, da se nekaj zgodi, me bo uslišal? Poskuste. Super. Jaz vas povabim k temu. Vabimo tudi ljudi, ki so verni, naj molijo, naj vzpostavijo ta odnos do Boga. Lejte, končno kristijani molimo za vas svet. Ne samo za moje probleme, moj žulj, moje to, kaj me boli, tako naprej. Mi molimo za državo, za državnike, voditelje, za medijske ljudi, a ne, da bi vendar resnica se odkrila, dobro prišlo na dan. In če stopimo malo še ven, da še malo dopolnim, ali ptički ne tudi pojejo, tudi krilijo z nogami in kaj tudi na nek način Boga slavijo. Zato tudi di in pogumno naprej. Pogumno naprej, vsekakor. Miro, kaj pa, pravzaprav, kdaj se ljudje največkrat obračajo k Bogu? So verjetno to vsem trenutki, ko jim ni najbolj lahko pri srcu. Ja, žal, res so trenutki, ko so preizkušani in ko smo preizkušani, sam sem šel tudi skozi raka in še bolj razumem druge in takrat greš res. Greš na romanje, greš v cerkev, greš raj k maši, rad pokličeš duhovnika, ko je stiska. In tisto, ko pa je redno, pa se mi zdi, da smo povabljeni, če smo tako vzgojeni, da smo tudi takrat ne, pri Gospodu, ali v meditaciji, ali po molitvi, ali pa preprosto smo in občudujemo naravo, planine, morje, pesem, dobre ljudi, ljubezen, ki jo uživamo vsak na svoj način. Torej, da smo prisotni v tem trenutku, v katerem živimo. Še zadnje vprašanje za konec za oba dva, mogoče. Jaz vem, da sicer ne smeta osebno govoriti, ampak sam povejte mi, verjetno sta imela že veliko teh, kako se reče, izpovedi? Spovedi so to, spovedi, a ne, ja, spovedi. A vas je kdaj kakšno res šokirala, da ste kar rabili neki trenutko, recimo, da ste k sebi prišli, preden ste pa pomislili, kaj boste svetovali, Janez? Seveda ne morate vse tako... Življenje vedno preseneča. A vas preseneča, mislim, ali me to žurka? Življenje vedno preseneča, ampak ni to smisel spovedi je, da to odložimo pri spovedi. Tisti, ki pride, je prišel, da to odloži. Če je iskreno prišel, ne, čaka na odvezo in je to, to je prva zadeva. A pa je, recimo... Kaj bo s to dušo, s tem človekom? Ja. A se bo rešil, a se bo izboljšal? Zato je prišel, da bi vendar to... Okay, to se zdaj zelo tako diplomatsko povedal, Janez, ampak mene zanima, a vas te trenutke v spovednici recimo zabavajo, tako kaj en tisti rumen trač, a si vzamete to tako, da je to v bistvu tist nekaj najboljšega, kar se vam zgodi v dnevu. Pravzaprav te zgodbe, govorimo o lepih stvarih, o dobrih, zabavnih, smešnih, ki so bile na nek način mogoče zgrešene oziroma so grešne, ne? Ne govorimo o kakšnih slabih, groznih. A vas to zabava? Ne, ali to zelo resno jemljete to delo? Zato, ker tisti, ki pride v spovednico, ne pride zato, ker bi ga to zabavalo, ali pa bi hotel se pohvaliti. Jaz sem pa ne vem, kolikrat skočil čez plot in podobno. Pride zaradi tega, ker mu je žal, obžaluje. A pa mu je res žal? A znate to prebrati v človeku? A mu je res žal? Ali pride sam zato, da dobi te odpustke? Odveze. Kako je s tem? A verjamete ljudem v spovednici? Ni odveze, če nike sam je. Jaz nisem sodnik, aha, ne. Okay. Bog ve, ne. Se Bog je tisti, ki odpušča. Ne. Nisem jaz duhovnik, zdaj bom pa jaz ga prepričal ali karkoli. Bog je tisti, ki odpušča. Jaz sem samo v službi Boga, da rečem na koncu, Bog ti odpusti grehe, pojdi v miru. In ljudje, ki to vejo, pojdi v miru, Bogu hvala. Ne. Gremo v miru. Hvala seveda obema za obisk. Še dolgujem odgovor. No, povejte še, Miro. In ko ste prej vprašali, kako se z njim, zelo rad imam to navado, da molim za te, ki bodo prišli v spovedi in tudi jih potem nekako spremljam tudi po spovedi, da za nje molim. Ker sem tudi sam grešnik, vem kako je, sem vesel, da drugi
za me mol in jaz tudi tako tudi zadovoljim. Zelo lepo. Hvala še enkrat obema. Jaz bi z veseljem vam še daj imela, da imamo kakšne bolj take sočne, ker vidim, da sta oba dva zelo zgovorna. Tako da hvala še enkrat za obisk, pa upam, da se še kdaj vidimo. Hvala. Hvala lepa.